Zdela se mi je to neka izjemna priložnost za začetek kariere. Nikoli si pa nisem dejansko mislila, da mi bo ratal, da bom uspela priti do samega vrha in pač, da bom dobila to priložnost, da spremljam direktorja cel mesec. Student finančne matematike sem vsa leta pridobival veliko teoretičnega znanja, želel sem si pa spoznati, kako to izgleda v praksi. Proti koncu svojega študija zaključevala sem tretji letnik na študiju elektrotehnike in se odločala med tem, kaj bom v bistvu počela med svojim absolventom. In v bistvu sem začela že pol leta prej, recimo pred začetkom absolventa, z iskanjem, kje bi lahko opravljala to svojo delovno prakso. In tako sem potem čisto slučajno naletela na Nike. Bil je stičišče med dvema mojima strastema, torej inženirstvom in športom. Prišla sem v ekipo starejših moških, kako se jaz tukaj zdaj najdem, kje je moje mesto, kako se bom učila. In seveda že prvi dan so mi dal vedeti, da je za vse enako. Resno cenijo in v bistvu si želijo naših povratnih informacij. Prav zato se mi zdi, da je v bistvu prišlo do tazga dobrega, odprtega pogovora, kjer smo lahko vsi mladi delili vse svoje ideje in nas v bistvu bilo popolnoma nič strah, kakšen bi lahko bil odziv. Velikokrat sem morala tudi improvizirati, se spraviti iz cone udobja in to me je veliko naučilo o sebi. Pohvala High Five, ki jo prejme zaposleni od svojih sodelavcev preko e-pošte. V bistvu obstaja nek spletni obrazec, ki ga izpolneš, poveš, zakaj bi si zaposleni zaslužil to pohvalo, ta High Five. To o pohvali pa je obveščen tudi potem menedžer. Moj mentor je postal kar glavni direktor podjetja, gospod Željko Pulič, in sem bil presrečen, ko je v bistvu njegovo prvo vprašanje bilo, kaj si želim delati in kaj si tudi želim naprej študirati. Torej, najbolj mi je bilo všeč, da je bil management, ki je sestavljen iz oseb, ki prihajajo iz različnih držav, da je bil pač ta sestanek vsak ponedeljek in da so delili rezultate, kaj se dogaja pač sproti. In glede na to, da so se takrat občutili prvi vplivi krize, mi je bilo to zelo zanimivo. Jaz sem se počutila, kot da sem na neki ladji na sredi razburkanega morja. Že v začetku svoje prakse smo se usedali na kosilo 20 nekak nas, ki smo bili na praksi na Nike Techu in naš senior manager, torej človek, ki ima nad sabo mogoče dve osebi v Ameriki. In se je odločil, da nas povabi na kosilo, da odgovarja na vprašanja o sebi, o svojem delu, o viziji, strategiji Nike in našega oddelka. Vsi zaposleni med seboj tikajo. Mogoče to na prvi pogled ne pove veliko, ampak sem prepričan, da podzavestno to ustvari veliko sproščenost in okolje, kjer lahko vsi delimo vse in nismo obsojeni. Da je ta pristna komunikacija med zaposlenimi. Torej, sami med sabo smo zelo direktni, če imamo kakšen problem, imamo tako kulturo, imamo, da lahko pristopiš do koga, da vprašaš, da se problemi rešujejo sproti. Nekako približno 50 do 100 ljudi se je zbralo v nekem večjem prostoru, kjer je bila taka odprta pisarna in se je delilo finančne podatke prvo, potem pa še pohvale, torej znotraj širše ekipe.
predlagam, ne, da recimo vodje, še posebej, če imate neke mlade zaposlene, ki se ukvarjajo, ki delajo na nekem problemu prvič, da jim samoinicijativno date to povratno informacijo, ampak pri tem res pazite, da jih ne ubijete v kali, da jim date še vsem ta feedback na način, da jih bo motiviral, da jih bo spodbudil in pa seveda, da jim ponudite tudi pomoč. Mladi vas ne želimo razočarati, zato bomo vzeli vsako priložnost, ki jo imamo, da se nekaj novega naučimo. Podjetje, ki posluje dobro, sem prepričan, da si lahko privošči tudi kadrovske štipendije. In mladi jim bomo to povrnili z obrestmi, ko se bomo pri njih zaposlili. Stvar, ki jo bom iskala v svojem naslednjem zaposlovalcu, je fleksibilnost v času in v znanju, ki mi ga lahko da. Mladi smo zvesti, si pa želimo rasti s podjetjem.